neću mora jedan zmagat. Ja sam serio, ja nisam karizmatična. Bravo za trud. Dobrodošli na Džungle kanalu! Smo Nika, Ines i David. I danas igramo Gdu ve? Halloween edition. Let's go! Česem! Da se ne hran s krvju. Jo, sam hoću reći baga. Pa će mora spit krvi. Česem odganja vampirje. Da postane vampir, mora spit krvi. Les! Les je na palca. Kva? Ja. Moj odgovor je tudi pravilen. Zato, da povem, če niste gledali vampirjevih dnevnikov. Jaz sem dejansko hotel reči bagar. Najbrž. 31. oktober. Danes. Tako. Bage! A ni eden od unih Adam's Family, a ni? Ne. A to ni povezan? Ok, next! Ne vem, kdo je pravi. Franko Bajc. Frank... Res ne vemo. Romunija. Kako pa ti to veš? Ne vem. Wow, bravo! A ja, vem. Un! Grinč. Grinč, ne taj Božič. Noč ne more. Parkelni. Kva? Polovička. A to je prv film. Aja, mi to ne vemo. Dej po angliško. Roko se bo dol. Zvečer, po noč. Ob polni luni. Ejno! Bagar. Jaz sem pripravljen na borbo. Jaz se počutam res neumno. Pred bučami. Les. Ne, ne. Sebo, kdej? Bagar. Bučke. Ne vem, kaj. Bučke. Povej. Repo. A res? Repo so. Kdo je tukaj to vedel? Jaz nisem. Jo, si česar, ne? V netopirja. Bravo! Šta, je kakšne dobre, jaz vem. Danes ti pa gre. Jaz še eno nisem imela prav. Drugači jaz. Enkrat nisem prav odgovorila. Kva? Ja, grozljivka, ja. Ni grozljivka, pa nimam, pa... Petek 13. Če to je grozljivka. Če je grozljivka, a ni grozljivka? Ni grozljivka. Nismo razumeli. Sam doma. Če to je božični. A nismo rekli božični. Halloween, če je Halloween. Halloween, oh. Halloween, a jo, to pa jaz ne vem. Ne vem. No, kjer pa je? Jaz to nisem gledala, jaz ne vem. Ne, šulaj. Nimam časa. Bud zelenjava. Ne! Sadje! Jaz sem vedel. Edinkrat, kaj sem mislila, da že bo. A ti nimaš nobene točke. Ne bi vedela. Okej, okej. H-A-L-L-O-W-E-N. Wow, še v angliščini. No, tej. H-A-L-L-O-W-E-N. Bravo. Moja točka, ker sem jaz prva kliknila. Jaz morda črkujem. Jaz točko imam. Jaz morda črkujem v angliščini, ne vem zakaj. To sem od nekdaj rad počel tako dan. A ja, koliko so sladkari misliš? 20 000. Ne moraš v povprečju zbrati 20 000 sladkarij. Ja, na enega otroka, ne? No, jaz rečem 15 435. Okej. 10 000. A še vedno jaz zmagujem? Same naj. Zdaj pa izenačena. Izenačena smo. Oh yeah, oh yeah. Zdaj pa zadnja, sam mi dva, ali je to že konc? Ja, kaj sam bitva? Če sem izenačena. Ja, če mora en zmagat. Ja, so ser, jaz nisem kar izločil. Nika, bravo za trud. Mačka! Mačka črna! Jaz sem še slišala. Ona je prešala žival, ne pa... Mačka. Ampak sem črna mačka, moraš reči. Ja ne, ker mačka, ona je prešala za žival.
Ne, jaz imam točko, ker sem rekel žal. Jaz imam točko. Ja, nima... Ampak moraš je črna mačka, če je, ker mi ne diše. Ja, ampak mačka je mačka, kaj boš pa rekel tudi ena... Dobro, zmagi. Valjda sem jaz dobil točko. Kuk tako malo. Ker si vprašala, kjera žival. V glavnem, da bi se zmagal. V glavnem, zmagal si, no, zadihi, imaš to pravo. No, ker sem glih zgubila v komentarju, odločite, kdo bo se, kdo je zmagal. Ali jaz, ali David. Seveda, vsi vemo. Se ne morejo odločiti, če so po točkah. To je pač ja, ne. Afekt, ne, kdo je zmagal. Ja, ta črna mačka, mačka. A je za mačko? Mhm. A jo. To pa ja. To je to, zdaj, aha. Super, super ti gre. Teba še enkrat. Kat. Hvala, da si bil z nami. Zdaj pa komentiraj, lajkaj pa subscribe se na Džungla kanal. In poglej si tale video. In tale video. Lepo se me. Čau. Lep Halloween. Čau.